Lep pozdrav, Miren tukaj. Se kdaj vprašate, odkud izhajajo vaše želje po rezultatih v življenju, kaj si dejansko želite doseči, kaj je možno za vas? Pa ne gre tukaj v bistvu zaradi neke, ne vem, hočete, če bi hotel več denarja, če bi hotel, ne vem, česar koli več. Ne gre tukaj zaradi denarja, pač, da ne bomo pohlepni, da ne bomo materialistični. Ampak v bistvu, čeprav dejansko pač vsi vemo, da pač te stvari potrebujemo. Ampak dejansko gre tukaj za izpolnitev našega potencijala. Ker pogledajte, naprimer, če pretečem 3 km, potem mogoče me zanima, a lahko pretečem 5, a lahko pretečem 10, a lahko pretečem 20. In v bistvu dejansko, ne vem, imam čudovito partnerstvo, a imam lahko še bolj čudovito, a lahko dejansko nadgradiva najin odnos, da bo še dejansko bolj, ne vem, srečnejši, bolj izpolnjujoč in tako naprej. In pač seveda tudi v finančnem smislu, ali lahko pač zaslužim, najdem pot do še več kapitala. In tako kot sem rekel, seveda pač vsi ti rezultati so pomembni, ampak v bistvu rezultati so pomembni v glavnem predvsem zaradi tega, kdo mi postanemo, v kaj se razvijemo, dejansko zaradi našega občutka, zaradi našega zavedanja, da resnično živimo naš potencial. Gledajte, recimo zadnje čase, pač ko dodam nekoga na Facebooku, zraven tudi napišem kratko predstavitev, lep pozdrav, pač sem Miran, pač svoj krog rad razširim za pozitivnimi ljudmi, in pač potem napišem, da mimo grede ukvarjam se z energijo, pač pomeni, da pomagam ljudem do več energije in večjih rezultatov v življenju. In potem večinoma dobim nazaj odgovore: Miran, hvala lepa za vašo predstavitev, karkoli za vaše povabilo, imam dovolj energije. Ne potrebujem več energije. V bistvu, ok, ne potrebujem več, tako kot bi jo nekdo rekel, ampak pač pustimo zdaj pač naše slabe izkušnje iz preteklosti, ko bi vam nekdo rekel, ok, a potrebujete več denarja. Pač vsi imamo neko slabo izkušnjo, da nam je nekdo poskušal prodati nekaj, kakšen nek sistem, nek mrežni marketing, da bi pač spet moram dodatno delati in tako. Ampak kako ne potrebuješ več energije? Imam dovolj energije. Dovolj energije za kaj? Za koga? Na kakšnem nivoju? Kaj pa, če obstaja še kaj več? Kaj pa, če lahko vaše življenje date na popolnoma drugačen nivo? Ampak mi smo nekako kar dejansko sprijaznjeni. Ok, je v redu. Delam na sebi. Ja, kaj pa delaš? Ja, zavedam se samega sebe. Pač čuječnost in mindfulness, vse te zadeve. Ampak v bistvu zavedanje samega sebe dejansko tudi pomeni, ok, danes sem tukaj, jutri sem tam. Kaj lahko naredim, da se spremenim? Kaj lahko naredim, da napredujem? Zakaj ne verjamemo? Zakaj nas dejansko to ne zanima? Zakaj nismo izpili, ok, več energije, ok, aj, stari moj, daj povej, kaj delaš, kaj zdaj to, kako lahko to meni koristi, kaj lahko iz tega naredim. Ampak dejansko, jo, jaz že vse v redu, sem super, sem v redu, sem dober, don't touch me, razumete, ne puste me pri miru, da sem v svojem, bom rekel, mehurčku, da me nič rajši ne vrže iz tira, da potem mogoče ne ugotovim, da pač nekaj ni narobe. Oziroma, da pač nekaj bi bilo lahko boljše, pa ni. Oziroma, pač, da bi moral nekaj narediti, da bi moral nekaj spremeniti. Pač, ok, te stvari, zakaj nas je tega strah, to je druga zgodba. Ampak gledajte, odkud izhajajo te vaše želje? Kaj si vi želite v življenju? Kdo hočete postati? Kako hočete živeti? Kakšne odnose želite imeti? Kdo je dejansko pač, bom rekel, gradil, vam pomagal dejansko formulirati to vašo vizijo? In zakaj ne več? Zakaj ne verjamete? Težko je nekomu prodajati, pejmo na Triglav, joj, jaz bi šel pa na Triglav, a gre kdo z mano, če nekdo še ne pride, pač ima probleme, prijeti na Šmarno goro. Ampak v bistvu, ja, seveda, pač tukaj se zopet vprašamo,
okay, kaj jaz verjamem, koliko jaz verjamem vase. Ne? In potem seveda pač mogoče, okay, pa lahko najdem nekoga, ki verjame vame bolj kot jaz trenutno verjamem vase. Ne? In potem se zopet odpre nova zgodba. Ne? Ampak v bistvu mogoče komentirajte in poglejte, ne, kdo dejansko je odločil, kdo je oblikoval to vašo vizijo, kaj je za vas mogoče, kaj lahko naredite, koliko sploh se morate upati, koliko se splača. Ne. Pač nekaj časa nazaj, plejte, sem se pogovarjal z enim fantom, 30 let star, v glavnem se ukvarja z tehniko, računalništvom, nima velikih izkušenj po življenju in je pač želel pač izboljšati partnerstvo in tako naprej. In sva malo stvari pogledala, ne? In potem pravi 30 let star. 30 let star, okay? Ne? In potem pravi v bistvu, joj, Miran, zato, da bi jaz lahko dosegel moje cilje, je enostavno potrebno preveč časa. Ne? In nisem pripravljen uložiti energije, ne? Ker pač mislim, da finance niso bile tukaj problem, da bi pač nekoga si pač nekaj, da mu pomaga. Ne? Ampak dejansko ni bil pripravljen uložiti časa in energije, da bi dejansko dosegel svoje želje. Moje želje so nedosegljive. Ok, sem rekel, kaj boš pa naredil? Ja, bom kar obupal. A razumete, ne? In pač mogoče to malo en sobotni ali pa nedeljski ali pa ponedeljko, ne vem, kdaj to gledate, izziv za vas, ne? Da menčkem se vprašate, ok, kje ste, kaj verjamete, kaj čutite, da je za vas mogoče. Ne? In da dejansko se vprašate, ok, zakaj sploh sem jaz pristal na to? Ok, zaslužim, ne, 1500, 2000, 5000, a, za nekoga, ne, ok. Ampak zakaj samo 1500? Zakaj samo 2500? Zakaj samo 5000? Pa ne gre tukaj zaradi denar, ker itak, ko priješ do nekega nivoja, v bistvu pač zadeve niso več zaradi denarja. Ne? Zato pa, povedajte, recimo, zakaj nekdo, ki je Warren Buffett, eden najbogatejših ljudi na svetu, denarja ima več, kot ga lahko kadarkoli porabi njegovih, ne vem, 5 generacij. Ampak ne gre zaradi denar, gre zaradi kvalitete življenja, gre za to, da resnično pogledaš, okay, a živim tisto, kar sem sposoben. Ne? Ker tako kot pravi, mislim, da je Zig Ziglar pravi, rekel, ne? Da če imaš sposobnost, da pomagaš eni osebi, je tvoja dolžnost, da pomagaš eni osebi. Če je tvoja sposobnost, da pomagaš 10 osebam, če je tvoja sposobnost, moraš, je tvoja dolžnost, da to pomagaš. Ne? To pomeni, rodili smo se na ta čudoviti svet. Včasih se nam zdi, da ni tako čudovit, ne? Ampak v bistvu, če pomislimo, kakšne stvari so se dogajale v preteklosti, je trenutno najbolj čudovit, kot ga imamo. Ne? Ampak v bistvu, zakaj smo se rodili? Kaj je naš potencial? In katere stvari so dejansko odločale, kje smo se ustavili? In zakaj nas v bistvu dosti krat ne zanima, kaj je možno še več? Zakaj nas ne zanima, kje so naše meje? In potem, ko mi sami nehamo verjeti vase, mogoče poiščemo nekoga, ki verjame v nas. Pač vprašajte, ok, iščem nekoga, ki lahko verjame, da jaz dosežem tisto, kar jaz trenutno ne verjamem več. Ne. Kdo je lahko taka oseba? Ja, nekdo, ki je že pač dosegel več, kot pač vi zdaj v tem trenutku pač ste, imate, doživljate karkoli. Tako da, dragi moji, izziv, poglejte, kje ste, kakšni so vaši cilji, kakšna vaša vizija in dejansko se vprašate, kaj je oblikovalo te vaše cilje. Zakaj ne verjamete več, v več, v še in tako naprej. Ne? Želim vam en čudovit dan, ostanite čudoviti, podelite ta video z nekom, ki mu lahko koristi, mogoče celo spremeni življenje. Nikoli ne veš, kdaj nekomu polepšaš, spremeniš življenje. Tako da, do naslednjič vas lepo pozdravljam.